Živijo, dragi moji, in lepo pozdravljeni v tedenskih sporočilih. Tokrat nas čakajo sporočila za prihajajoče 20. marca prihaja enakonočje in tokrat bi rada malce spregovorila o energijah, ki nas čakajo oziroma s katerimi energijami se ti lahko podpreš, zaradi tega, ker definitivno je pa enakonočje nekaj, kar se ne zgodi velikrat, zgodi se 4-krat na leto in je ful dobro razumeti in je ful dobro te energije nekako spremljati in nekako z njimi tudi delati, ok? Tokrat bo spomladansko enakonočje naravnalno na, a veš, vsako enakonočje je drugačno, ni vsako tudi spomladansko enakonočje enako. Pa vendarle je bilo meni tokrat povedano, glede na to, kaj smo doživljali 2020 pa 2021, da spomladansko enakonočje tokrat prinaša karmično poravnavo, ok? Zato bi rada nekaj spregovorila o karmi, in kako lahko ti nekako priješ do nekega karmičnega čiščenja in zakaj ravno zdaj enakonočje. Najprej pogledamo enakonočje kot energijsko sestavo. Mislim, da sicer tudi njegovo samo ime kar pove veliko. Zbalansirajo se energije. Okay? To pomeni izenačijo se. Karma je enaka po energijski sestavi. Karma je izenačuje stvari. To pomeni, da če si nekaj kdaj sam sprožil ali opazoval, boš na drugi strani to tudi, a veš, tehtnica, lahko tudi sam to doživljal. Okay? Vedno sta ti v principu vesolja, ki je yin-yang, a razumeš, zagotovljena oba pola, zato tudi vedno, ko imamo, ne vem, žalost, čutimo lahko tudi veselje, seveda, in tako dalje. Ne? Okay. Zdaj pa zadeva gre dalje. Okay? Tokrat bo enakonočje poskrbelo za karmično ravnovesje. Okay? Zna se dogajati več stvari. Okay? In zdaj bi vam jaz dala rada iztočnice za vse te scenarije, zaradi tega, da se ne boste ujeli v kakršnekoli karmične zgodbice. Ena stvar je, osebe, ki so vas kakorkoli prizadele, ali pa v življenju vas zapuščale, ste imeli nerazrešeno, znajo prihajati nazaj na plano. Ena stvar je, da lahko pridejo fizično na plano. Okay? V tem primeru svetujem, da lahko zadeve razčistite, ne svetujem pa nadaljevanja. Ne svetujem, da, če ni prišlo do neke velike transformacije vmes, ne svetujem, da bi res posegali v to, obuditi neko staro prekuhano juho že ne vem koliko dolg. Veš, če so neke energije ostale odprte, potem te energije prihajajo zdaj na plano samo zaradi tega, da se na energijski ravni zaključijo. Nadaljevanje starih odnosov, ki so se kakorkoli končali kot težko karmično breme, svetujem samo osebam, kjer sta oba akterja doživela duhovno ali osebno rast. Pol ja, je to nova karmična možnost, če pa samo eden izmed njiju ni, pa ne, ker je to tvoj test in se te, razumeš, karmično vpraša, ali želiš ponoviti stare stvari. To pa ni nikoli dobra novica. Druga stvar, kar je, lahko te osebe karmično prihajajo, mogoče ne fizično, ampak ti lahko prihajajo te osebe recimo preko spominov na plano, da se spominjaš, kaj so ti naredili pred 20 leti, kako je bilo, zakaj je bilo kar neko ocenjevanje starih situacij. Zakaj? Zakaj nekaj, kar je minil, se ti zdaj vžigajo neki stari občutke, pa slaba počutja, pa tako naprej, te hoče vse vrniti na neki, razumeš, kar bi mogli že ostati v preteklosti. Zaradi tega, ker se ti na DNK nivoju in preko teh karmičnih vzvodov enakonočja sporoča, da zadeva še ni prečiščena in da zaradi tega nekaj doživljaš v svojih okoliščinah zdaj, ampak vzrok je pa v tej neki preteklosti. In ves čas težiš k novim sanjam, se nagibaš k novim željam, nikakor se pa ne moreš premakniti zaradi tega, ker imaš v DNK-ju, v svojih celicah, v svoji energiji imaš motilce. Razumeš? To je problem, ne? In zdaj, ko prihaja do enakonočja in se hočejo zbalansirati energije, torej tvoje želje, pa energije, ki to zaustavljajo, more oboje priti na plano. Seveda, ti veš, kaj so tvoje želje, ampak rabiš pa tudi vedeti, zakaj do njih ne prihaja. In tukaj bojo tvoje želje tiste, ki bojo sprožile to, razumeš, da se bo tole vžgal, zato da ti pove, ne moram naprej zaradi tega, ker me nekdo dobesedno drži za nogo. Štekaš. In
namen tega ni, da greš malo v naravo, pa se zluftaš, pa to pozabiš, pa je sonce, pa si kar boljš, ker to nič ne pomeni, ko zunanje sonce ni tukaj, da te puca globoke stvari. Mogoče so počutil 5 minut boljš, to je pa glih to. A veš, kaj hočem reči, ne? Ne. To prihaja zaradi tega, ker se mora to dvoje zbalansirati in so ujeti na isti frekvenci. Ti motilci se morajo dati, razumeš, presvetliti, a ne, in se odmakniti, zato da te želje lahko zaživijo. Okay? In vsi stari občutki, ali odnosi, ali strahovi, ali dvomi, karkoli bi se rojevali, zdaj ni to zato, ker to moramo preživeti, nekaj čudnega se dogaja, ampak zato, ker je to tvoja informacija, ker se ti to dogaja zaradi tega, ker ti enakonoče daje možnost, da to predelaš in obdelaš, se tega spucati, zato da si pripravljen na novo stopničko, ker seveda po vsakem enakonočju narava, pomlad pa tako naprej zaživi. Tudi doskrat je pride tako, da veliko te neke vode pa čiščenja, že narava sama pove, ko jaz nekaj z enakonočjem uravnovesem, uporabim tudi veliko dežja in vode, da ščistim, potem pa vse napolno, razumeš, buhti, cveti pa poletje. Enako je z nami, saj smo mi tudi naravna bitja. Torej, definitivno v tem tednu je prišel čas, da ni samo, nekaj se slabo počutim, grem kar spat, nič nam naredil, da gremo v naravo, grem se malo zlufta, pa pol boljš, kak film bom pogledala, to ni to. Vse, kar prihaja na plano, ali kakšni ljudje, ali spomini, ali strahovi, ali dvomi so informacija in tvoja duša v bistvu išče poravnavo, zaradi tega, da te energije, za katere trdiš, da si želiš v inkarnaciji, da se tudi karmično ujamejo s tem, kar je bilo pa prinešeno, lahko je tudi že iz prejšnjih življenj ali pa iz preteklosti tega življenja in je bilo prinešeno zraven, a veš, zato se to dvoje nekako zbalansira. Zato je ful dobro, si v tem tednu zapisuješ vse, kar ti prihaja na plano in 23.3. narediš neko večje čiščenje tega, mogoče ne bo, samo ena meditacija pomagala, mogoče boš rabil malo več, ampak v vsakem primeru, da začneš delati na tem. Pri tem bi ti rada pomagala tudi jaz, zato bom naredila prav neko veliko karmično meditacijo na spletu, pri tebi doma. Meditacijo, ki bo res prav tako presvetljevanje bo, prav res presvetljevanje. Delali bomo z visoko svetlobno civilizacijo, zvezdo, presvetljevanje težkih stvari, DNK vzorcev, družinskih vzorcev, avričnih lukenj, strahov, dvomov in tako naprej, zato da se, razumeš, zbalansira in da lahko želje pridejo ven iz te karmične juhe in da dejansko se odstranijo vsi ti motilci, zaradi česar nekaj težjega doživljaš, zato da ti prevesi zdaj pol svetlobe. Seveda bomo to delali z eno tako malo bolj mistična bo. Tokrat se mi je pokazalo vse skupaj ful mistično. Bomo zdaj povedala, kako bo vse skupaj izgledalo. Delali bomo s Siriusom, ki je zelo močna svetlobna civilizacija, in uporabljali bomo same take čudovite energije, ki grejo res v globoko energijsko sestavo. Pa da vam malo povem, kaj bomo delali. Spoznali boste Siriusove avatarje, močne svetlobne gospodarje, ki ti bodo pomagali do tega zdravljenja. Zaplavili boste Siriusovimi delfini, se očistili vseh težkih energij, zakrpali avrične luknje, odložili čustvena bremena, ki so posledica te karmične obremenitve, aktivirali sirijanske čistilne solzice, prosili za DNK odvezo od družinskih vzorcev, presvetljevali podzavestnih vzorcev preko takih posebnih aktivacij sirijanskih lebdečih kamnov, presvetljevali okoliščine in potem delali na samozavesti in manifestaciji. Torej, razumeš, enakonočje. Najprej odstranimo motilce, potem pa to prepišemo s pozitivnimi energijami. Definitivno, ker bo to enakonočje zelo močno prvih nekih 7 dni z nami komuniciralo, ti bom dala potem še obred, katerega lahko potem naslednji dan narediš, ki definitivno odpre portal svetlobe in povabi visoke frekvence v tvoj dom, zato ker tudi tvoj dom, če se tebi kaj dogaja, frekvenca pade in da vse skupaj naredimo za neko tako svetlobno postajo v vesolju pri tebi doma. Ti bom prav s takim fizičnim orodji tak lušten obred dobiš, to je pa darilo večera. Skratka, poglej si to na spletu, poglej si na potovanjeduše.si.
imaš tole meditacijo in se veselim, da ti ob tem enakonočju lahko pomagam tudi jaz. Skratka, to je to, vemo, kaj delamo, čemu sledimo in želim ti en čudovit teden spoznanja.